Dobar večer, dober dan, dobro jutro, kadarkoli nas gledate in ali poslušate danes z nami komik, nekoč igralec, poznate ga pa tudi iz televizijskih ekranov, en in edini Alen Mastnak. Lepo zdrav, dober večer, dobro jutro, dober dan. Hvala Matej za povabilo najprej, ampak dvomim, da me glih ljudje poznajo po televiziji, ampak ja. Seveda, da te stari Hofer reklama na zadnje. Ja, to je res, ja. To je res, ne? To je res. To je res. Pa malo uja šefo tam odzadju svoje brčice razkazuješ. Tudi v ozadju, tudi v ozadju. Pa neko rad kušneš, ampak to še ni zdaj v zuni, ne? Ne, to pa ne vem, kdaj bo, ampak se že veselim tega dela, ja. Se je že posnet, ja. Je že posnet. Zadnjič, ne, si povezoval tudi tolo Valhalo. Kaj je ta Valhala za ena stvar, da malo povedal, da? Ja, Valhalla Fight Night, v bistvu ja, announcer sem, to je v bistvu MMA, MMA in to povezujem. Tako da, na kratko, kaj pa je MMA, ker Slovenija mrbiče ne pozna? Ja, po domač povedan je to garbanje v klietk. Ja, ti bi rekel garbanje, to so mešani borilne veščine, nekaj v tem smislu. Vse skupaj se dogaja v kletki, zelo tako spektakl naredijo borci, ki se borijo. Jaz sem pa tisto mestni člen, ki pride noter v kletko in napove, da je zdaj prihaja ta in ta in potem tako. Hkrati mi je to všeč, ker je nek specifika v tem, ker nisem še prej tega veliko delo. In ko je prišla priložnost, da bi lahko povezval, da so iskali enega announcerja, sem takoj zagrabil. In mi je bilo tako všeč zato, ker je neka specifika, ker, kako bi rekel, si v središču pozornosti, pa hkrati nisi in pa hkrati lahko se malo dereš, ko se običajno ne moreš na mikrofon nekaj veliko. Tako da to mi je bilo najbolj všečno, ta atmosfera. Odlično, odlično. Pa recimo te, kako so te sploh našli, ne? Kako so prepoznali, da bi pa recimo ti imel lahko te veščine, kje so te najdli? Ne, kje so me najdli, vse to je, niso me zdaj iskali po glih imeniku, ne, vse zgodba je tako zelo preprosta, v bistvu sošolec iz osnovne šole. Kukor se je ful tepil. Ja, v bistvu on je svoj čas se boril, zdaj ne vem, če se še bori, ampak dvomim. Se takrat organizirali skupaj s sošolec in pa njegov kolega, ki so bili potem kasneje v srednji šoli sošolci, se pravi, so to začeli v Celju organizirati te borilne veščine in hkrati to organizacijo Valhalla Fight Night. In takrat je bil prvo leto, je bil tudi komik, ki je to povezval Tim Andrič. Potem pa ni več in potem so iskali novega in takrat so se on spomnil na mene, da jaz igram in da mogoče bi me to zanimali. In takrat, ja, nisem vedel, kako bo to zgledalo, ampak potem zdaj že enih 4-5 zapored sem jih naredil. Je pa tako ful zanimiv. No, to mi je včasih še bolj zanimiv, ko stopiti na oder za stand-up. Ne vem, tako, mislim, je nek spektakl, nek šov in lahko marsikaj naredim, kar druge ne morem. No. Tako da je neka energija, pa publika in navijanje in je tako malo, ti da malo energije. Odlično. A te veščine, ki jih pridobivaš tekom povezovanja Valhale, uporabljaš tudi na stand-up odrih? Ha, težko rečem. Mislim, mogoče bi za kjer bit uporabo kaj, da zdaj povezujem, pa v zgodbi ustreza, da bi mogel kaj napovedati ali pa kaj. Ne bi pa zdaj rekel, da mi to pride prav. Kvečemo mi je prej, ker sem bil prej že na gledaliških odrih ali pa stand-up odrih, mi je lažje se soočiti s publiko ali pa stopiti v stik z njimi, jih lažje, ne vem, mogoče dobiti ali pa kaj tako. Ampak ne bi pa rekel, da bi mi to ful pomagalo pri stand-upu. Recimo ta glas, kakor ga imaš announcerski, ne, v modrem kotu, ja. Kakor malo spustiš svoj glas. Tako. Tako. Mislim, je drugačen glas, ki ga imam ponavadi. Na stand-upu ponavadi grem pol v, bolj v basiranje ali pa bolj tretje, če bi temu rekel. In potem prepoznal na koncu pri glavni borbi je še ta in kjer publika ponavadi sodeluje. Tako da ja, ampak ja, imam rad... A sodeluje pri borbi? Ne, sodeluje pri tem, ko jaz pridem noter in napovem pač borca, glavna borba večera in takrat za predborbo, preden še borca prijeta ponavadi, to je zdaj nek moj znak, Bruce Buffer ima to It's Time.
Jaz sem takrat razmišljal, kaj bi jaz naredil in sem tako začel, sedaj pa, ne, in potem prihajate. Ampak mi je to ful všeč, zato ker ne vem, tako ko sem pa gledal Bruce Buffer, je dosti announcerja, ta MMA je tudi ostale announcerje, ki imajo po drugih organizacijah, kako oni delajo, pa tako malo, da to spremljam. Je pa res, da... ne vem, sloh ne vem, kaj sem hotel povejati, ampak... Ja, ne, da imaš ta... Ja, ne, všeč me, da dam to energijo v to borce, ki so zdaj pripravljeni, oni so zdaj grejo na ta boj in da dam to energijo noter, da izenačim z njimi in da jih še mogoče dvignem, pa hkrati publiko probam dvignati, da zdaj bo bolj napeto, zdaj pa je čas za neki spektakl. Odlično, si se tega naučil tekom gledališče, da je treba malo pripraviti, morda? Kaj pa vem, mogoče skozi življenje, ampak v mladih letih sem treniral rokomet, ker sem iz Celja drugače. Govoriš pa knjižno slovensko, če se le da, ne? Ja, ponavadi, ko se kamera prižge, ponavadi ja. No, ponavadi, mislim, ampak tudi ne zavijam toliko po celjsko, da bi rekel, mogoče kjer je besede mi uletijo. In ja, no, ko sem treniral rokomet, smo veliko hodili z družino tudi gledati rokomet in takrat vem, da so bili ti, ki so bili announceri oziroma, ki so pred tekmo začeli malo publiko dvigovati, navijati in to. Mi je že bilo takrat všeč, sem se rekel, wow, to bi mogoče enkrat delo, ker je bilo res tako, en je res bil dober announcer, ki je tako res dvignil in je tako naredil energijo pred tekmo in mogoče od takrat mogoče kaj povzel, drugače pa mogoče tudi od kakih dosti spremlja nogometa in teh, ki komentirajo nogomet in tega, mogoče tega. Odlično, odlično. Deva se malo dotakniti ljudje, ki te ne poznajo. Kaj pa je tvoja gledališka zgodovina? Prideva do Severja nagrada na konca, ampak okay. Kako si začel? Kako sem začel? Ja, smešna zgodba. Začel sem z gledališčem v bistvu že v osnovni šoli z dramskim krožkom. Takrat sem, to je bila res, ne vem sploh, če bi drugače prišel do gledališča, ampak takrat v osnovni šoli vem, da sem enkrat po 7. uri sem opazil v eni učilnici, da se družijo sošolci in jejo čips. In jejo čips in se imajo odlično in sem jih vprašal, kaj je to in rekli so, da imajo dramski krožek. Sem se rekel, ok, če jete čips, pa mora biti super. In sem takrat se po butastem prišel v dramski krožek in takrat nekako mi je to postalo ful všeč. Mislim, da je bila prva predstava, ki smo jo naredili v sklopu tega v osnovni šoli Pet pepelk. In takrat smo se pol prijavili tudi na ta natečaj oziroma tekmovanje Oder mladih v Celju. In takrat sem potem, mislim, da 7., 8., 9. razred sem še bil v dramskem krožku. Potem pa v 9. razredu me je sošolka Maja, je že delovala v kulturnem društvu Ozarje Celje. In takrat rekla, da iščejo nekoga za otroško predstavo in itak meni je bilo to kar všeč. In se nekaj, okay, grem pogledat, pa da vidim in takrat sem odšel v Zarjo in naredil tam prvo predstavo Mucin dom. In mi je bilo tako všeč, tako super in potem sem celo mladost oziroma do faksa preživel v gledališču, medtem ko so ostali hodili po žurkah, diskotekah, smo mi delali predstave, se zabavali, isto, ampak in ja, uživali. Čips. In jedli čips, ogromno čipsa, ja, ja. Še dobro, da ni bil tečaj klekljanje tam, ki so jedli čips, ker če ne bi bil zdaj perfektni klekljar. Ja, ampak bi imel pa stil, verjetno, bi bil boljši oblečen ali pa nekaj bi imel, ne. Mogoče bi več zaslužil, veš, ker bi prodajal te izdelke, ne. V redu, dobro, pustimo zdaj denar. Ene stvari treba delati sploh v mladosti, da sprobaš, ne? Ampak a veš, kak luksus je to, da si sploh imel možnost sprobati? Ne, super, mislim, ker jaz sem vesel sem, da sem prišel s tih z gledališčem, potem pa mi je ta oder mi je res usidril noter. In pol kasnej, ko sem odšel že iz Zarje, ko sem se pol preselil v Ljubljano, sem res občutil to pomankanje odra in publike in nekega ustvarjanja, ker to mi je bilo najbolj všeč. Ne? Res tisto, ne samo predstave, ki jih odigraš, ampak tisto, kar se vse v zadnji dogaja, kako našadiraš neko predstavo, piliš tekst, vaje, druženja zraven in ti to res ostane in to res pogrešaš. No? Res pol občutiš, da mu nekaj primankuje v duši. In to potem iščeš, no. Ja, ja, te odrske deske so za svoj live. Tako, ja, ja. Imajo svoj von in dušo, definitivno. The best.
Ste imeli kakšna gostovanja tudi morda? Ogromno njih, sploh po Sloveniji. Ogromno. Mislim, da največ sem enkrat 20 predstav ali pa mogoče ne, 15 predstav, mislim, da na mesece enkrat je bilo rekord, da sem jih naredil. Ampak drugače smo pa ogromno po Sloveniji gostovali, predvsem te neke izmenjave znotraj festivalov ali pa samo izmenjave, da smo mi šli drugam gostovati, potem oni k nam prišli, potem v sklopu kakšnih tekmovanj kot so Linhartovo srečanje. In potem kasneje, ko smo tudi zmagali na Linhartovo srečanje z Blazincem, smo odšli tudi na festivale v Srbijo, kjer je tako neka zmagovalci bivših Jugoslav, nek festival v Ubo je bil takrat, potem tudi v Vodice, kjer je tudi Hrvaški tako državno tekmovanje, takrat smo tudi kot spremljevalni program bili. Gostovanje je bilo ogromno, no. Je bilo veliko in vedno so bila super. Greš nekam drugama, se super, potem je še ponavadi pogostitev in to je tudi super in čips. Ne? In spoznaš nove ljudi in je res the best. Res sem zelo hvaležen, da sem prišel s tih gledališčem. No. Spoznaš prijatelje, vse. V obrazložitvi Severjeve nagrade je med drugim tudi omenjen tvoj neustavljiv zagon in talent, ki ga premoreš. Kaj pa je Severjeva nagrada? Del ljudem to pove, ker večina nerber sploh ne ve, da to obstaja. Severjeva nagrada je, ne vem, nagrada, ki je, ne vem ali, najviše na državnem za amaterski nivo. Mislim, da prejmejo jo eni iz amaterskega gledališča in pa potem tudi študenti AGRFT-ja. In potem komisija izbere, kdo jo pač prejme. Tako da hvala komisiji. No, se bo nizani tvojih nagrad se vrnila še kasnej. Se pravi, Severjeno nagrado, ki si prejel, koliko je bilo to, preden si zaključil s to karjero znotraj Zarje Celje? Koliko predstav misliš? Jo. Ja, predstav, ne vem, mislim, da sem jih enkrat, že ne vem na pamet, ampak bi rekel okoli cirka 10, da sem naredil predstav v Zarje. Mogoče tisti, ki iz Arje gleda neverjetna besedo, mogoče sem rekel preveč, ampak cirka 10. No, bile so otroške predstave predvsem na začetku, pa smo se v mladinski sekciji, mislim, da so bile tudi par predstav, potem kasneje še v odrasli ekipi nekaj predstav, potem znotraj tega smo še delo pri Hiši kulture Celje, tam naredil eno predstavo in potem v odrasli ekipi potem je bil režiser Tomaš Krajnc, ki je zdaj tudi priznani režiser in živi v Škotskem. In smo bili super ekipa, kjer smo pol ustvarjali in pol smo se razgubili. No. Vsak je šel v svojo smer in takrat pol mislim, da sem pol tudi šel v Ljubljano, tudi po želji po AGRFT-ju, po želji po tem, da bom živel v Ljubljani. Tako da ja. Znotraj tega pa ja, mislim, da okoli 10 predstav, no, da sem prišel do Severjeve nagrade. No. Odlično. Drugače vprašal sem te, koliko je bilo pol, ki si dobil Severjeve nagrade, je bilo to na sred tvoje igralske poti? Ali... Ne, to je bilo čist na koncu. Čist v bistvu. Na koncu. Mislim, da sem po Severjevi nagradi, ne vem, če sem sploh naredil še kako predstavo. Mislim, da sem pol... Prav si zaspal na Lovorikah. Tako, zaspal tipični Slovenec, ki zaspi na Lovorikah, ja. Lično. Ja, nažalost. V menu si že AGRFT. Kaj pa je bila tvoja želja, da bi postal klasični igralec, dramski ali filmski? Ali... Ja, moja želja je bila predvsem že v osnovni šoli, da bi jaz postal igralec, sploh, ker sem spremljal že v rani mladosti serijo Naša mala klinika. To je serija, ki sem se zaljubil in takrat spremljal in takrat sem videl, wow, jaz bi to delal, jaz bi bil igralec, potem kasneje, ko smo še igrali v kulturnih društvih, mi je to postalo super, ker smo delali tudi z kakšnimi profesionalnimi režiserji ali pa igralci, ki so takrat režirali. In ja, sem se zaljubil v to in sem rekel, wow, jaz bi postal igralec, dramski igralec, da bi lahko nekoč igral res profesionalno v gledališču, ker sem že v osnovni šoli vedel, kam bi šel na faks, nisem pa vedel, kam bi šel v srednjo šolo. Ne? To je bila moja težava. Potem sem šel v srednjo šolo na ekonomsko, sicer ki nima nobene veze z umetnostjo, ampak z drugimi stvarmi. Potem pa sem malo bupal na tem, no, da bom šel na AGRFT, ker sem bil tako, ja, malo me je ujel to, ja, pa težko je priditi, pa ne vem, če je to, mogoče kaj druga, mogoče bi samo to kot hobi delo. Potem kasneje sem pa, ko sem pa prišel v Ljubljano,
Pa jaz sem rekel, ja, mogoče tudi me je Sara malo prisilila v to, da je pet proba, da bo se videl, da si ne bom, bolj sem šel iz tega, da si ne bom nekoč pri 50-ih, 60-ih letih učitel, da nisem šel na Agrfata, da vidim, ja ali ne. In pol, ker pač na prvič sem rekel, ok, mogoče sem naredil napako. In pa sem šel še štirkrat, ampak ne, nisem prišel noter, ne. Tako da. Ej, a je bil morda problem to, da si bil že narejen igralec? Ja, mislim, problem je bil, visno koga vprašaš, ne. Ampak ja, mogoče tudi to, ja, da sem že imel neke vzgojene stvari, ki pa bi jih pol mogli spreminjati, mogoče to, mogoče leta, ki sem šel tudi kasneje, pol na Agrfat, pri enih 24, 25, mislim, šel prvič. Ne vem, kaj je bila vse napaka, no. Marsikaj so povedali gospodje v komisiji, tako da ne vem, kot kateremu bi zaupal, ampak ja, na koncu ni šlo, ampak danes mi ni žal, no. Danes mi res ni žal, ker to, kar danes delam na stand-upu, se mi zdi, da imam več opcij nekih, manj omejitev, lahko delam karkoli in mi je to všečno. Mislim, vedno mi je bila tako komedija všečno iz te perspektive, zato sem pa tudi mogoče v stand-up tukaj za jadro zaradi te komedije. Slučajno veš, kateri trije Agrfatovci delajo stand-up? Tadej Toš, vem, da je genialen v tem, potem... Trije Agrfatovci si rekel, da delajo. Ja, ja. No, enega da dela več, pa igraš z njim v... Dobar, Juri Zrnec je delo, mislim, to nedvomno. Sam tukaj na hitar bi, jaz bi še eno radensko, prosim. A už ti tu čekaj? Jaz sem dober, hvala. In magistrirala je na Agrfatovci naša Lucija Čirovič. Lucija Čirovič, ja, to pa res, to pa ja. To zelo, pa res. Zelo prijetna, da ne moram reči, spak me za ušije se. Ampak ne, je fajn, no, fajn. Genialna, res je. Ja. Se da oboje, ne, se da oboje, narediti tudi faks. Pa... Ja, lahko, mislim, lahko bi, seveda bi. A si razmišljal morda pa v tej poti, da narediš en drug faks, pa greš pol na magisteri na Agrfat? Ne, ker me noben faks ne zanima. A. To imam težav. Mislim, noben faks me do te mere ne zanima, da bi pa rekel, wow, to bi pa uživo, to bi pa naredil. Mi je bilo res, tist Agrfat bi še nekako uživo bi delo, mogoče glih to, zato ker je tako nek faks, ki ni samo knjige pa to, ampak je ful dela nekega... In cel dan preživiš v tem in tako. Mogoče za to. Ne, nisem o tem razmišljal, no. Ampak sem dosti pa hodil na te neke delavnice ali pa obiskoval, ko so razni igralci, režiseri delali neke sklopo delavnice. Tako da sem se malo tukaj učil pa malo gledal druge kolege, no. Kje pa si našel te delavnice? Te delavnice lahko vsak najde na strani JSKD-ja, kjer je pod zavihkom, mislim, da kultura, potem dol so delavnice, kjer jih razpišejo igralci in lahko se prijavite. So zelo dobre, res. In ugodne. In, ja, ugodne. No. Jaz sem časih jih še tako dobil prek kulturnega društva, da je kulturno društvo včasih krilo, pa da smo šli se mali izobraževati. Drugače pa ne en kukso, no, ampak so pa super fino fajn. Odlično, se pravi, priporočaš vsakem nadobudnem igralcu razen tistem, ko hoče priti na Agrfat. Pa ja, ne, ker si več na delavnicih niso bili samo igralci ali pa tisti, ki si želijo biti igralci, ampak hvala. So tudi... Hvala. Ja, ja, sve to. To jaz neč narežem, veš, pustim na trpe organce, ja, da se čutim. Ne, vse to, ja, vse meni je to všeč. Ja. Kje sem stal? Ja, ne, da niso, ja. Ja, da niso samo igravci prišli, ali pa tisti, ki so, želijo biti igravci ali pa ljubiteljski igravci, ampak so prišli tudi marsikateri, ne vem, profesori, vzgojitelji, ki delajo ali pa si želijo javnega nastopanja ali pa si želijo izboljšati javne nastopanje. Ker so bili tako specifične delavnice, ene so tako za govor, ene so tako za prostor, za igro, za... ne vem, spoznavanje igre, za razvijanje lika, tako, odvisno kam si, odvisno kjer igralec ali pa tako, ampak ja. Odlično, no in prideva recimo lahko pa že počas do naslednje tvoje nagrade, ne? Kako si začel recimo z Movitom? In kaj je Movit sploh? Movit, ja. Pa zdaj se začne na Early Bird Special, se lahko prijavi še cnej. Tako da ja, to ja, to sem glih prej videl do 14. Ja. Julija. Je odprte, mislim, da prijavlja. To ne vem, če do tudi izmontiran. No ja, ampak, ja. Če ne druga... Tudi plačaš če se... pa polno ceno, ki je pa 80 evrov. Ma ja, pa se druga, če kaj se... Kaj je Movit, najprej to? Ja, Movit je filmski festival, mislim, da ne vem to, čepravno formalno, kako se reče, ampak festival, kjer se poteka, kjer se prijavijo ekipe in potem naredijo film v, od začetka do konca v 60 urah.
se pravi od scenarija do končne produkcije. Celo večer, seveda? Ne, celo večer. To je, mislim, da do od 6 do 8 minut, ja. Tako da, ja. Zanimivo, ali špica ujeta noter v to, ampak ne. Ni? Ne, mislim, da je brez zaključne špice 6 do 8 minut. A ja, ok. Tako da ja, no, to se ekipe prijavijo. Jaz se nikoli nisem sam prijavil, ampak sem vedno tako uletel v neko skupino. Čeprav mislim, da prvi smo se prijavili skupaj še v okviru takrat, ko smo znotraj društva smo se prijavili, pa da smo takrat prvi film na Movito naredili. Potem pa ja. Katerega leta pa je bilo to približno? Veš, da ne vem. Cirka, to je 2017, 2020. Ja, bi rekel tam. Tam neko mes, ne? Čakaj, 2015, to je bilo pred 2015. To je bilo, mislim, da 2014, 15, tam nekje. No, kaj se je zgodilo pa leta 22? 22. Ja, lanski. Covid. Lanski movit. Lanski movit smo pa zmagali, ne? A res? Super, ja, super je bilo. Lanski movit, ja, to smo imeli pa, kjer se prepirata dva. Odličen je. Mislim, da je to naslov. In je dosegljiv tudi na YouTube, a ne da? Res je. Bomo dali povezavo od tle tako, ja. En oblak ali tako neki. Kratek filmček. Bil sem spet okoliščin, bil sem v Šparu alej na slag delam reklamo. Komu, star je? Se tudi ne za odradnoske kakokole nič ne dobimo. Jaz pa okolo stran obračam. Ne, bil sem v Šparu na blagajni in takrat me je klico glih Gabriel, ki je takrat snemal film in seveda nisem videl, ne, ker sem imel potih telefon, potem je pa kasneje še Robert Kladnik klical, če pridem in sem bil takoj za in sem se že usedel, mislim, da je uro potem v avto in odpeljal v Šentjur in takrat smo razvijali scenarij, naslednji dan cel dan snemali in res the best ekipa, super film, če je na koncu spel, tako da ja, nisem bil na končni produkciji, ampak očitno je to prineslo srečo, ker so zmagali, smo zmagali, tako da. Čestitke, ne? Torej, tvoja pot je kar prežeta z zmagami. Pa ne bi rekel, no, ampak... Kaj da ne? Trdo delo da je rodi tudi kaj dobrega, ne? Kaj pa vem. Male, imaš te nek specifičen luk, znaš igrati, to je dost, ne? Trudim se po duši, ja. Odlično, odlično. Kaj pa preostala filmska kariera, da ne bomo sam pri tem, ne? Ostala filmska kariera... Kaj pa sem še prv snemal? Snemal sem še celo večerni film na začetku, to je bilo takoj po osnovni šoli, ne, po srednji šoli, ali ne, med srednjo šolo, to je bilo, mislim, prvi, drugi letnik. V bistvu začel sem z celo večernim filmom Vloga za Emo, takrat v Celju, kjer se je snemal. Tam sem imel eno manjšo vlogico noter, potem pa sem, mislim, da bolj ko ne movit oziroma neki kratki filmčki, takrat na Movido s Tomažem sem snemal potem z Davidom Belino, tudi naredil film in potem z Kukovič, to je zadnji film, ki smo zmagali na Movido. To pa mislim, da je to, kar sem filmsko. Ne vem, sem že malo pozabil, malo sem že starejši. Kaj pa serije, poleg Ja, šefa, ste delo še kje opazijo? Je delo, mislim, trenutno je na reklami Hofer, to je, mislim, da najbolj s največ v kadru, pa da me ljudje lahko opazijo. Potem v serije Ja, šef, v zadju, morate biti res pozorni, v zadju nekje se skrivamo v kuhini. To pa mislim, da je to, razen če sem kaj pozabil, sem zdaj se ne spomnim. Na kakih pavšalistih bil? Ja, imel sem še kako ta vloga, statizna logo, to sem bil, pa zdaj pa ne vem kako, ne pavšalistih ne, ampak prejšnji je bil pa Sekirica v med, sem bil v enem delu. To pa mislim, da je to od serije. Pa bil statiral sem še v telenoveli. A res, kaj pa bil? To sem pa glih zadnji. Ja, vse se me ne opazi. Aha, ne opazi samo se hrbet se te vidi. Ja, ne, vidi se me tako za desetinko sekunde, ampak sem zabluran, tako da samo jaz in moja mati me vita. Tam smo snemali en dan, pa potem še v Gospod profesor sem pa igral natakarja. To mislim, da potem v drugi sezoni, tam mislim, da pred zadnji del, tako da ja, tam tudi na hiter noter. To pa mislim, da je to, no. Odlično, odlično. Mislim, to. Super, čestitke. Ja, hvala. No, zdaj gre pa lahko končno po skromnih nekaj minutah. Skromnih nekaj, koliko pa sva? 25. A ja, tukaj že. Ja, hiter mine, veš? Ja, hiter. Prijetno se družiti, ma fajn, ne? Pa malo pogovarjati, ne?
Prideva do stand-upa. Ja. Evo, zdaj pa greva tle celo pot razložiti, ker bojo ljudje gledali to čez 50 let, pa rekli, pa rekla, kako ima snak lahko tukaj dober. Ja, ali pa bo čez 3 leta ugotovili, da, še, da ni sem veseljen. Kdo pa je ta ja, kdo pa je to, čakaj malo. Ta podcast ne bo imel veliko gledo, ker to kdo je Ale, ne? Ampak lik prej, ko sva se pogovarjala, da si delal prejšnji podcast, oziroma par podcastov nazaj, ko je tukaj sedel Jure Mastnak, tako da ja. Jure Mastnak. Jure Mastnak, se upravičujem, gospod Jure, jaz sem pa Alen Mastnak. A ja, oprosti. Vem, da si navajen gledati stran od kamere, kot seveda dober igralec. Ja, kako si začel stand-upom, no? Ja, stand-upom sem v bistvu začel... Neka tjata ali sestra, ali kaj je bilo v igre? Ne, ja, spet okoliščina je bila tako, da sem že v času, ko smo delali takrat gledališče in pa predstave, sem dobil za konec, za maturantski ples, v bistvu od sestrične darilo za obisk delavnic. To je bilo leta 2013, če se ne motim. Pri težkih je takrat organiziral SLG v Celju. In sem bil tako nadušen, ok, stand-up, nekaj novega, nekaj ne poznam, ampak sem že prej spremljal, mislim, v bistvu moji začetki so bili tako, da spremljal sem, zdaj pa ne bom točno vedel, ampak katera televizija je bila, ali je bila ne TV, ne vem kjer, ampak vem, da je bila Ipša, je imela Ipša pa še ta novinar, ko je tudi, ja, tudi veš ga, novinar na Pop TV-ju, Pop in vodi čas, ali še vodi. Je tudi komik. Sem ga že dolg ni, tudi v Šentjakobskem gledališču, vem, da je delal tudi predstave. Se pa se ne bom spomnil priimka, se upravičujem. Ali Šmit morda? Ne. Ne. Bilo bi v Šentjakobskem, on je dober komik in tudi igralec po moje. Ja, ne bom se spomnil, ampak vem, da so imeli takrat na televiziji neko oddaja oziroma stand-up in takrat sem že nekako, ko sem bil star, gledal ta stand-up in mi je bilo ful zabavno, ful mi je bilo všeč. Ampak komedija mi je bila tako vedno pri srcu, ne vem zakaj, mogoče pa sem šel malo raziskovati, mogoče zakaj bi meni komedija, mogoče zato, ker je dedek bil muzikant in tako vicmaher, mogoče da sem od tega kaj pridobil. Tako da ja, komedija mi je bila všeč, potem pa začel sem tako s tem darilom za stand-up delavnico SLG-jo, potem smo imeli v sklopu, mislim, da enih šestkrat to delavnico pri težkijem, super fino, fajn smo se imeli, naredil sem. Je bil čips? Ne, ni bilo čipsa, je bilo pa zadobavno, mojst tako pač nek spoznavanje stand-upa, naredil sem takrat, mislim, da enih šok 5 minut materiala, ampak če bi ga danes gledal, je bilo tako 10 sekund materiala. In takrat je bila končna produkcija tudi v malem mali oder, v SLG-ju, spodi še. In takrat na koncu je prišel kot znan komik Gašper Bergant, ki je danes najbolj znan. Takrat še ne vem, če je bil tako znan kot je danes, ampak tako nekih začetkih. Je bilo obdobje pred skrčkoholiki to morda? Ja, mislim, da. To je bilo 2013. Ne vem, kdaj so bili skrčkoholiki, no, ampak. Tako da ja, takrat sem začel, potem pa sem še... naredil enkrat v stari desetki, me je še težki poklical, če bi prišel narediti 5 minut in itak, da sem prišel v Ljubljano in ker še nisem imel takrat izpita, niti nič, sem že pre naredil material, šel hiter na vlak domov v Celje, še nisem niti do priklona prišel in pot se pa malo stavil, ne? To malo sem pol spet v gledališče za jadro, raje sem delal predstave kot stand-up, zato ker nisem se mogel voziti po Sloveniji, da bi hodil na neke open mic-e, ni bilo te opcije, ne? Ker znotraj društva je bilo vse organiziran, tukaj pa si le tako sam in tako da ja, pol ko sem prišel v Ljubljano, pa pol AGRFT, pa gledališče, pa to, pa tukaj ni pol šlo čez, pa sem imel pa dve opcije, ali bi šel zdaj delati mogoče neke amaterske gledališče, tako... Šentjakobsko morda? Tako, ali da bi šel probo na audicijo Šentjakobskega, pa da bi tam kakšne predstave delal, ali pa mogoče v Terzin, ali pa v Pirniče, ali pa kje tako nek blizu, ali pa da bi šel mogoče pa delati stand-up, ker sem pol kasneje sem še naredil dva nastopa, znotraj tega predkoronskega, tako malo za hec. In mi je bilo všeč, no, in sem, res ta smeh mi je res tako z glasbo za dušo, ko se ljudje smijo, res uživam. In potem sem rekel, ja, grem zdaj v Ljubljani spet na delavnice, ali grem na delavnice težkijo, ki jih je takrat sem videl organiziral, ali pa grem iglujo na impro. In potem sem se odločil, grem težkijo, pa da začnem stand-up delati, ker je pa potem kasneje mi je to ratal glih zanimiv glih iz tega, ker si sam in nimaš neke skupine in ker sem še zraven delo kelnaro, ne, in nisem imel tukaj časa, sem vedel, da mi bo stand-up lažje zlaufo, ker
si sam, veš, da imaš čas, nimaš nekega scene, karkoli in greš in to je to. In ja, potem sem se spet prijavil težke na delavnice in spet sem šel skozi delavnice in takrat naredil malo več materijala, ampak pustimo to spet kako kakovostni je bil na začetku, ampak ja, in potem se je tako pot začela, no. Tako da ja, zdaj zadnjo leto in 3 mesece redno delam stand-up. Odlično, odlično. Evo, in zelo hiter se pri tebi videl ta preskok iz open micerja v nekoga, ki pridno in mrljivo pili material. Tako da si že preden si imel eno leto nastopanja stal na odru Panča. Ja, to Punch je... festival, to povej, kaj je Punch festival. Punch festival je festival komedije, ki se odvija na Ljubljanskem gradu, kjer se v bistvu so najboljši komiki iz Slovenije in tujine in jaz nastopal. Lani, ja. Super, mislim, jaz sem bil že prej na Punchu kot gost in sem rekel, wow, to bom jaz enkrat. To bi jaz enkrat na tem odru stal in to bi jaz dal čez, ker to je 1000 ljudi, ki te gleda lepa poletna noč in genialni komiki in da bi imel tako 2 minute, da bi jaz prišel gor in da bi nekaj povedal in da bi se ljudje smejali. In ja, pol hiter je v bistvu iz teh konc delavnic, ki so bile aprila, že pol polet sem že v bistvu na s tem materialom, ki sem ga takrat naredil na delavnicah, stavil na Pančo in je bilo wow. The best občutek. No, sicer kar živčno čutim. Kje na Pančo? Jo, dajmo od začetka do konca, stari. Se, recimo, ko se pripravljaš doma, rečeš, danes grem pa na grad. Danes grem pa kako na grad. Kako se začne? Ja, kondicijske priprave so se že prej začele, ker je pot na grad le pot na grad. Ne? Ampak ne, vaje, mislim, greš 60-krat čez material, kaj probaš še izboljšati, kar lahko izboljšaš. Kar jaz mislim, da lahko izboljšam, se pravi, ne veliko. Ker je perfekcija, da? Ja, ker ja, ne. Ne, mislim, to ja, mislim, kako bo zgledal, musko si izbereš, tako, vse neke priprave. Potem pa ja, na koncu pa, ko je prije ta dan, ko greš na grad, je pa ja, občutki, slušalke noter, rokomat, ker zdaj greš v vojno, zabavno vojno. In potem, ko sem prišel na grad, ko sem videl te prvo prazne stole, odrček, stopiš na odrček, ok, to bo zdaj čez pa rup vse poln, smo mi zihar, da gremo to, ne. Pol se preoblečeš, pol je super, pol čakaš, pol se odštevajo te minute, se pol kar trajajo do nastopa, pol se pride prijateljica trema, takrat za Panče je bilo kar dovolj prijateljic trem. In ja, pol ko postopiš na odru, se pa gre prijateljica stran in potem ostaneš sam in je genialno. Publika me je sprejela, tako da sem že kar hitro prišel do nekega prvega mini smeha, tako da ni bilo neke živčne vojne, kako bo, ni bilo glih bombanja, tako da to, kar sem se bal. Tako da je bilo the best občutek. No. Potem, ko pa prije do tiste zadnje minute, ko veš, aha, to še moram povedati, pa grem dol, takrat pa začneš tako uživati, da jaz ne bi šel dol. Ne. Takrat pa ti že pol drugi zvetajo, dost je. Tako da ja, ne, super je. Super, genialen občutek, res. No in ljudje te bojo imeli letos, spet bojo imeli priložnost, da te vidijo na gradu. Ker si drugo spet, leto zaporedoma na drugo leto, ja. Ne. Res je. Ne vem, kaj bi dodal. Ja, ne vem, morda 60-krat ponoviti material, ne? Pa ja, spet, muska, ja, spet pa to, treba, ja. Pa... to, že imam vse zbrano, samo material še moram spiliti, pa pa bo, pa pa bo. Ampak se veselim, mislim, to so res tako dobri nastopi, res. Vse open mic-i so super, ko je tako 30-40 ljudi, je res spet nekaj, ali pa klubski večer je to, je res lahko ful fajn nastane, ampak te neki veliki dogodki, ko so več ljudi, je pa tako. Včasih je mogoče malo lažje, ker ne, ker je 1000 ljudi, pa tudi če se tih 200 smeji, ne, se zgleda tako, da ti dobro gre, ne, ampak v bistvu mogoče ne najboljše, ampak ja, ne, uživam. Tako da zaenkrat v stand-up uživam in upam, da bom še dolga leta užival, no. Ja, treba bo neko nagrado si izmisliti, ne? Ne, po ne, ja. Ne, zato doš njahu mislim. Ja, ja, ne, ne, se lahko, da bom že prej nehal. Ja, dobro, dobro. Veš, ko na začetku sem bil tako prid, ne, pa že analitično, tako se spravil na delavnicah, pa pisal material, pa vsak dan, pa malo tako vsak dan manj, ne, pa zdaj vidim, da bi mogel biti bolj disciplinar, ne, ker tukaj pri stand-upu glih tega ni, ne, to mi manjka, tako ko pri gledališču je bil nekdo režiser, ki je, ne, ki ti še enkrat, deva še to spremeniti, tle je vse v redu, ampak
znaš boljš. Tukaj pri stand-upu tega ni, da bi te kdo z šibo tako malo spodbudil, ampak je bolj tako individualno, ampak ja, moraš imeti, moraš se usedeti pa pisati, no, ampak zaenkrat gre, no, zaenkrat gre. To me spomina en pogovor, ki smo ga imeli z našim priljubim Sašo, tam se ni treba imena, mislim, priimka omenjati, ker ga ljudje ne poznajo. Ne vaj, ga treba zjebati. Sprehajamo se skupaj na Rožnik, baj si ti, ne? Res je. In tam te naše togobe malo predebatiramo in glih to, ne, nimaš nezga iskrenega odziva, njenega mentorja znotri stand-up scene, sam sebi si prepuščen. Ja in ne, no, mislim, na začetku je tako, ne, na začetku sej, ko imaš neke open mic, na začetku, ko zbiraš nek material, imaš manj minut in pol na koncu, je nekdo headliner, za katerega ljudje pridejo na, sploh na ta večer in ti ponavadi headlineri, komiki, ki so res genialni, so tudi dobri ljudje ponavadi in ti rečejo, le, tole je bilo dobro, to spremeni ali pa mogoče ti dajo kak na svet ali pa karkoli, vsaka beseda je super. Tako da nek feedback je na začetku, potem pa zmeri manj se mi zdi tega. Ne? Včasih je samo vsak ima neko svoje življenje, hiter pride na nastop, ker že ima potem drugi komiki, že imajo tako več nastopov na dan in že drvijo, ni toliko časa, da bi se usedel pa rekel, le, danes je bilo pa super, danes je bilo tako ali pa danes ni bilo. Pa, tako da ja, si malo prepuščen, ampak je pa tudi res, da hiter opaziš, da je dobro, kdaj ni. Ne? Tako da ni zdaj nekega tudi ta izgovora, ponavadi ti je publika res dober sodnik in ti pove, kdaj je super, kdaj ni. Včasih se zelo dobro ujamreš v energijo, prije že takoj na začetku, lahko delaš marsikaj in je super, včasih pa lahko delaš vse, pa tudi ne gre čestno, ampak mogoče ja, pogrešam mogoče tega druženja ob tem, a pa mogoče, da bi obstajal res, da bi imel Ljubljana kot neka prestolnica, da bi obstajal nek klub, ker bi komiki zahajali, pa tudi, če ne bi imeli nastope, da bi hodili na kavo in se družili in se pogovarjali. Tudi ne samo stand-upom, ampak v življenju ali pa karkoli. Tudi marsik, meni je to na začetku zelo pomagalo, ko sem hodil na delavnice, mi je zelo pomagalo, sploh ti, ko delaš te intervjuje, stand-up, da sem to pogledal, ker na začetku ne priješ glih do Perice, do Stareta, do, ne vem, Berganta, kjergakoli komika in ga bi nekaj vprašal in glih te intervjuje so mi bili tako, da sem spoznaval, da ker na začetku imaš vedno neke strahove, jo, se to sam meni dogaja, se to tudi kjermo drugmo dogaja in potem sploh na teh podcastih mar se kaj izveš, da ok, se to ni samo moj problem, ne, ali pa ne vem, na začetku so res tako problemi, ne, da sem bil v Mariboru v tem lokalu in zdaj sem povedal ta material, lahko grem drug dan v celi ali, ne, ali pa ne vem, drug dan ali pa čez dva meseca spet v Maribor z istim materialom, ne, ali bo ljudje bojo to opazili, bojo rekli, kaj ti govoriš isto skozi, ne, in tako pač imaš neke strahove, ampak potem malo vidiš, da imajo tudi drugi podobne ali pa da so se drugi tudi na začetku s tem istim soočali in pa ti je mogoče to lažje. Tako da vse sem se čist zgubil. Ja, super, super. Ampak ta skupnost, ne, imamo pa tudi eno pisateljsko skupnost, ko sicer ni glih ful produktivna, je pa fajn, da se malo podružimo komiki. Ja, ja na začetku je bila kar produktivna. Ja, no, smo ja. Se kar redno dobijali. Čeprav Aljaš Poredo še kar redno Alja, ja, piše. Aljaš redno piše, ampak on je na faksu, ne, ima čas, ne, ker ne posluša predavan ja. In pa piše, ne. No, pa se Jan David tudi napreduje počas. Tudi, vsi napredujejo, mislim, ne vem. Ne vidim komika, ki ne napreduje, ampak je pa res časih, da spet odvisno od sezone, kak je število open micov, kak časih na zimo jih je več, po letih je manj, ko nastane vročina, ljudje več ne prihajajo notri, se potem ne, vse preseli na terase in takrat so potem res bolj nek stand-up večer in če imaš srečo, da te nek komik A-klase povabi zraven, da lahko ti narediš par minut, je neprecenljivo. Tako da ja, ampak drugače so zelo dobri mladi komiki. Mislim, sploh tisti, ki spremljate stand-up sceno, je kar veliko potencijala v tem. Ja, ta drug Alen recimo pa Ajda je super, ne? O, če seveda. Začnemo pri Ajih. O, seveda, Borišek je... Gremo na B-je, ne? Alen in Borišek. Ja. Ne, super. Pa veliko jih je, ne sej. Dobro, David Gorinšek je tudi, ne, David, on, je krasen, on je že prej, to, ne, to, to, to je že pol, ne, moči ti mladi so, ne vem, tako Kaluža. Kaluža lepo napreduje. Kaluža, potem, kdo bi še bil tak. Ja, da je zares dober.
Mene Cunder bil, recimo, nisem svež komik, ampak je odkril nek šlif svoj in če mu daš sam 10 minut, naredi perfektno lahko. Tadej Cunder. Tadej Cunder. Ja, ja. Sprok zadnje nastopje, ki je imel, je zelo napredoval. Zelo, zelo. Mislim, da je v Pljučku, mislim, da je lepo... Tadi je odprl sezono, pa je pa bam, bam, jog za jogom in folk, mislim, res dober. Deva sam še tukaj mora biti celo moment. Ja. Po Sloveniji, le, to smo se stokrat že pogovarjali, Vroči Odri, Maribor, KGB, Obala, Bunga, CMK in seveda Prpevcu, ne? Zdaj meriš v to, zakaj jaz naredim open mic na celju. Ne, namirno to. Ne, ker to hočem narediti, ampak ne prijemno. Čak, jaz hočem tle prepeljati do tega, kaj je že tale lokal v Škofji Loki. Škofji Loki, Loški pub. Loški pub, ja. Ciljam na to, da Tim Andrič že dela v celju, ne? Ja. In kakor smo imeli od zunik daj, ki je bilo po noldi, stari je fucking the best bilo. V celju? Jo. Jo, seveda. A veš, ti imaš frende bolj iz celja, ki bojo to mora biti gledali. Pridite nas kdaj pogledati, tudi če niso gledali znane komike, ker je kdaj tako fucking dober. Pa ja, pri stand-upu je tako, ne, da sploh open mic-i so ponavadi zastojni, tako da pač je edini strošek pivo, kava ali pa radenska. Ali pa še to ne, da? Ali pa še to ne, če seboj prineseš. Ne. Tako da ja, ni, sploh ni neke vstopnine, kar je včasih tudi slabo, ampak... Ampak ja, dobri dogodki, no, mislim, da ostali komiki se res trudijo, da delajo in sem jim hvaležen, da dost komiko dela tudi open mic-e v svojih krajih, da lahko tudi ostali komiki hodijo, se izmenjujejo. V Celju pa sploh, ja, v Celju se MC... Prek svoje prbaj, Blaž Curk. Curk. Pa BPC zrihta bo. BPC, ja. Curk, ja, tudi. Curk je tudi dober. Tudi. Ja, drugi komiki. Dej greva zdaj pa še malo, da nova preveč hvala sam, ne? Pa šimfala tudi na bova, seveda. Ne. Ampak, se pravi, slovenski vzorniki malo si jih že naštev tekom pogovora. Kdo so pa kje, recimo, tisti komiki, v katerih uživaš, da so iz tujine, no? Iz tujine? Jo. Gabriel Iglesias. Wow. Uživam v Gabrielu Iglesiju, Fluffy. Spremljam vse njegove nastope. Ne uživo. Tako da, ja, mislim, Gabriel Iglesias, potem Ricky Gervais, potem so bili še pa komiki, ki mogoče samo delajo neke skozi komedijo in zvokem Michael Winslow iz Policijske akademije. To so nekaj tako. Je pa res, da tudi ne spremljam dost tujih komikov, da bi rekel, da skljam spešle drugih. Ker včasih mi res preko televizije mi ni tist čar gledati stand-up, kot gledati stand-up v živo, tako da hočem iti kdaj tudi v tujino, mogoče na ta festival, ko je na Škotskem. V Edinburghu. To, da bi mogoče si šel res kjer ga hudega komika tako v živo pogledati. Ker vse pre Netflix pa to vse super, fino, fajn, vse nasmejem, ampak tist čar v res v živo je pa res še tisočkrat več, ne? Ker je to res, mora biti ta energija, ne prenese ekran te energije občinstva in... Ker ko to se to malo nafila z vročino, ko se to malo smeh razširi, je to res te ujame. Ne vem, neka formula, ki jo ne znam pojasniti, ampak je genialna. Tako da ja. Mislim, ta formula deluje tudi znotri gledališča. Ne? Med korona smo lahko spremljali predstave drame, ja, iz drame, pa ni isto, kakor če biješ. Se strinjam. Ja. Rabiš enega človeka, ki sedi ob tep, pa se že malo smije ali pa uživa ta čustva. Pa... Ja, res je, ja. In se strinjam, ja. Sploh za komedijo je kar pomembno. Sicer odvisno, kaka je potem, ne, kaka situacijska zna potem, ne, že prek ekrana lepo prideti, pa pa če pa kaj tako, ne vem. Ampak ja, uživo je vse lepše, no. Ja, ja. Tudi jaz. Se pravi, boš šel na Punch gledati tudi tale balkanski večer in angliško govoreči večer? Na Punch bom šel gledati vse, mislim, kar bom lahko. Vem, da en dan ne moram, ker imam nastop, tak da mislim, da bom zamudil glih ta balkanski večer. Tudi lani sem ga nažalost zamudil. Drugače pa ja, poskušam iti na vse stvari gledati. Sploh pri stand-upu neke open mic-e predstave, ker se mi zdi, da... Včasih tudi tako, da se malo sprostim, malo pogledam druge komike, kaj delajo. In hkrati, ko gledam nekaj, si mogoče že meni možgani delajo neko drugo smer,
zdaj sem se nekaj spomnil, ki sploh ni vezano, kar se dogaja na odru, ampak meni da neko kreativo, mogoče pri pisanju, ali pa da grem ven, da vidim nekoga komika, ki ga grem gledati na open mic in on rastura in prije dol z neko energijo in se z njim pogovarjam in meni da energijo in prijem domov in jaz nekaj začnem pisati. Tako da ja, mogoče, ja, priporočam. Odlično, running joke med nami, ni važen material, važna energija. Ne? Tako, res je, važna energija. Da razjasnimo, material mora biti. No? Ja, mislim. Ker če imaš samo energijo, pa... Material mora biti, prihaja pa z leti. No. Mislim, to je res najtežje, mislim, da material. Ja, ne. Mislim, sej pri meni je tako, lažje mi je odigrati, da sem suveren, ko pa res tis material dostaviti. Ampak, ja... A se si pridn, se skozi neki razvijaš ideje, pa jih probaš narediti. Ej, daj, kaj ne gre skozi, ampak si tudi dosti zelo odrečeš in nadgradiš vrže strani. Ja, mislim, jaz sem še zelo zgodaj. Mislim, jaz sem eno leto v stand-upu, sploh še pravno formalno. Ne bi si smel reči, da sem komik, tako da pač imam še čas, da nekaj naredim iz sebe. Ja, lej, tisku so te gledali, lahko ti potrdim, da se kar smijo in si tudi najljubši komik. No. Mrsi kateri publik, recimo v Škofji Loki, prvo sprašujejo, kdaj je po tebi. No, ja. Pa po ta drugem Alenu seveda tudi. Ja, pa so me zamešali z Baltičem ali pa s kom s tem. Ja, ja, ti pa Baltič ta ista. Ja. Ne, vem, ne. Stari Baltič je, Ne, ampak vem, da je on rasturil na zadnje Škofji Loki. Pa... Ma v kamer, koli pride rasturil. Pa se vem, se ja, no, se vem, se vsi komiki rasturil. Zdaj morava vse komike v Sloveniji našteti. Ja, zdaj morava vse, ja. Ne, dejmo se izogibati tebo, ker imava sam še par minut. Ne, ker bi vse pohvalil, res so dobri. Ja, seveda so dobri, vsak na svoj način je res izjemen. So. Recimo, kak je pa tvoj odnos kot gledališčnik do predstav, ko jih delajo komiki zdaj? Dobro vprašanje. Všeč so mi, včasih mi je pa tako stand-up, pa potem nekaj umestne igra, pa nekaj tako, mi ni včasih predstava. Včasih, znam biti kritičen, ampak dobro je, mislim, ne moram reči, da ni, ampak včasih je res predstava ali pa stand-up predstava, mi je mogoče malo drugače, ampak vidi se, da so komiki zelo dobri v tem materialu, kako nasmejati, kako tempirati, kako postaviti v eni minuti 30 smehov ali pa ne vem, res na tajming. Včasih pa potem, ko pa treba nekaj odigrati, se mi zdi pa, da malo pa tukaj pa malo mogoče, kjer eni imajo ful izkušen že, ne, res tako pač, da se vidi, da so že krati komiki in igravci, eni so pa tako, da še, mu čist ne verjamem točno, da je kar je hotel odigrati, no tako. Ampak ja, mi je povšečno, sploh te City Theater, to, ko imajo predstave, kar sem gledal, mi je bilo v bistvu vse všeč, nijem zdaj neki kritik, da bi kaj rekel, ampak mogoče pogrešam, mogoče ja nekaj več, mogoče kak je če mi zdaj rečejo predstava, da je več predstave, tako da, pa da je to sklopu komedija, pa tako, ne vem, s kom sem se pogovarjal, ko so v celju dneve komedije, tako, ko je tudi toš na koncu ponavadi. Mogoče bi še kako tako predstavo, kaj komiko videl, na dnevih komedij ali pa kaj tako. Drugače pa ja. Ja, mogoče to vedino, da opazim, no, da res igralci mogoče, da te igrani deli mogoče malo. Ampak spet odvisno, no, nekateri komiki res imajo tako izkušnje že... Lahko še eno razliko. Ja, to je res. Ne. Recimo tole fantašnjo sem zdaj parkrat gledal in tam moram res Žana Papiča izpostaviti. Hmm. Ker one dva sta v redu človeka, komika, perfektna, ja, igralca sta tudi ok. Gašper in Sašo Matoš. Mislim, se je jasno, da je Bergant, zakaj dela vse reklame, zato ker pa zna igrati in za koja stari ja, voto se vdaje, zato ker zna igrati. Ampak stari, kot pa Papič po pizdi, zdaj le mi igrajo kot Cine Gor. Hmm. Ker ja, res mislim, dobro odigra. Dobro odigra. Se, mislim, tek, in če ima res... energy ta prav stari, da je njegov večer, ma to je stari, iskreno povedam, zelo dober. Recimo tale predstava, tudi Slovenci in pol mi je izjemno všeč, ker je koncept zelo dober narejen. Gledal sem jo že parkrat, tam na začetku, pa pol zdaj, ne vem, 4-5 različnih, no, in se spreminja, tako da vsako treba, je fajn pogledati. Hmm. Veš, ko gre ta koncept, dva frenda, grete na Triglav in ko gre lahko sem prav in ko gre lahko na robe. Ma narejen.
Ampak to je že res tako predstava. A veš, mislim, pa Novak pa Perica sta oba dva dobra tudi v tebi. Ima verjame, štam, da gre v sred, da jaz pa pred jaz da zaj, da ga natjegne neki. Mislim, dobro je, mislim, res, mislim, to sem gledal oboje in mi je bilo zelo všeč, sem se zelo nasmejal. Slovenija za pol res bila tako, res že predstavani, že tako zelo malo nekega stand-upa, je res tako odigrano predstava. Mislim, on biti od Aleša je na takma vreme, pa od Perice, kma te labodi tam na začetki, recimo tisti je ampak zelo malo nekih stvari, vse ostalo je pa res tako predstavo narediti. Pa naseka ven, ne? Ja, ni, mislim, je vse tako igrano, pa vse tako, ne? Pri fantovščini je bilo že tako, so igrani momenti, pa potem stand-up, pa potem eno stane, pa se vsi umakne. Ne? Tukaj je postavila pa skozi nekaj dejavna, tako da je bila bolj, bi rekel, neka predstava kot stand-up. Še s tem video vmesnimi deli lepo. Ja, super, mislim. Da dejansko padeš v ta občutek, kot da greš super. Na Triglav in te pol mgla dobi. In tako. No, pete pogled, če še niste na super nujno, stvar. Nujno. Pa tudi tole, ne? Mali otroci, veliki problemi. Kuzman stari, kukar je ono res, ko ga vidiš, se, in Novak, da se po fatrovsko usedeta in zdonj sva spila pa empir. Brez alkohol, daj tudi. Veš, žal nisem gledal predstave, ja, težko super. Komentiram, ampak... Predlagam. Ja, se vem, ampak sem slišal sem že pa par bitov tako skozi neke druge nastope, ampak ja, verjamem. Tako da morbiti se treba s Perico kaj pogovoriti, ker v jeseni bo spet, v jeseni morbiti pripravlja novo predstavo. Neki s Petanom, mislim, da spet pripravljata, ali pa samo obljubljata, ne vem, Perica te moram vprašati. Ker tale z Bogom korona gremo na dopust, kar v redu. Tematika je bila žal taka, da ljudje noče več zdaj poslušati korone, pa malo je tako... Ja, malo je tako... A veš, malo se delamo, kot da tega ni bilo. Ne? Ja, vse to je pri ljudeh kar zanimivo, ne? Ker je bila je korona, pa to, pa se mi sploh spomnimo, koliko smo včasih živeli, ko smo lahko shodili ven, pa ni bilo policijske ure. Pa je kar nekrat ni več korone, zdaj pa tako, a se spomneš, kak je bilo takrat se... Že težko se spomneš, kaj vse smo preživeli, no? Tako da hiter pozabljamo. Ne? Tako da ja, so zdaj že neke druge tematike, tako da že včasih v kjer kakom je kako malo navržen na korono, malo tako. Ampak ja, no. Dobro, neki stand-upa sva povedala. Ja, mislim da, no. Čaka, sva še kje pozabila. Kaj pa kje tale tvoje audicije, recimo? Audicije, castingi, igranje, se pravi... Kako recimo spršil do vloge v Jaz šefu, to moramo še ljudem povedati, ker drugi komiki bojo rekli, lega, ker pa Jaz šefu je, to pa zihar kaj plačal. Kaj, da sem plačal? Ja, se veš, Nino v Sloveniji. Ne deluje, by the way? Ne. Razen črno, vem, nijam ne, izkušen. Ne, mislim, nijam niti denarja, da bi lahko dal podkup Nino. Vse se mi je zgodilo ponakrom. Če do 10 evrov se zbada. Ja, za 10 evrov bi še šlo, ne, če bi si jih sposodal. Ne, spet, na ključje, kako bi rekel, takrat sem se prijavil na audicija, casting, potem tam znotri, mislim, da je potem prišla, da iščejo, oziroma sem dobil mail, da iščejo statiste oziroma za sodelovanje pri Jašefu in takrat je bila sestanek, na katerega sem šel in sem bil tako, že prej sem bil tako, kaj jaz, bo lahko v neki seriji, kjer je Juri Zrnec, wow, to so bile moje sanje, ne, da bi nekoč s temi, ki so igrali našo malo kliniko, da bi lahko enkrat tako se je v zadi pomivo posodo in to je se res zgodilo, ampak vmes je še bil sestanek, kjer se zbirali kelnerje in natakarje, mislim, natakarje in kuharje in potem sem videl, da je to ljudje na ta sestanek, ki jih je prišlo tako, ne bom lagal, ampak bila sta dva sestanka, mislim, da je 30 ljudi in to je bilo ful ljudi in je bilo sem mi, ne bom prišel noter, to je tukaj. Ampak pol je spet neka srečna zvezda posijala in ja, sem prišel pol v to serijo kot statist in potem sem ostal statist dve leti. In to potem si začel pa počas dobivati, ne, kako besedo ali tri. Ja, znotraj tega, ja, potem se že tako, kak stavek sem že dobil, tako da je še ta klukica se je zgodila, ampak ne, da si samo v istem prostoru, da gledaš od blizu, kako se ti igravci, ki so res tam združeni, ne, najboljši igravci Slovenije, ki skozi pol prihajajo, tudi ne tisti, ki so samo redno, ampak ki imajo samo, tudi mogoče nekateri samo epizodne vloge in pridejo in ko jih opazuješ,
Tudi ja, tudi Matej Pušnik je noter. Ne še, ne morete ga še gledati, ampak bo nekoč. Ja, evo, eni si 20 sezon. Jaz upam, da ni zdaj to ne gleda, kdo iz Pop TV, pa mi bi klical, zakaj jaz to izdajam, da Matej Pušnik. Pa stari, sve sem že jaz povedal to stokrat, stari. A ja, pa si dobil, ja, pa si dobil kazne. Za kva? Se to, to je promocija, ne, ljudje gledajo stari to Vojo, ne, Vojo treba gledati. Ja, apsolutno. In to je to. Ne, ja, in potem, ko sem bil, to je genialno, gledati res te igravce, kako se pripravljajo, kako šraufajo ta tekst, kako... In ko počnejo, tudi ko kamere natečejo. Tako, ja, mislim, res, jaz sem bil tako šokiran nad, mislim, prvo, vsi zelo prijazni, vsi dostopni, energija na setu je bila vedno tako pozitivna, že takrat sem bil tako, wow, če bi lahko to vsak dan počel, da bi bil to moj job, wow, wow, to bi jaz delal. Sicer je zelo tudi naporno, ne, časih tudi po 12 in več ur lahko tam in delaš, ampak je tako vse sproščeno, fajn, sploh igravci, ne vem, Juri je bil tako človek, ki, ne vem, tudi predstav in skozi in še ne vem kaj vse zraven filmi, ne vem, toliko dela in hkrati, vedno energičen, vedno energijo gor. Včasih sem bil jaz zmatran, pa sem bil samo na seriji, pa prišel domov spat. On je šel pa še diktator. Ja, on je pa še 10 projektov hkrati in šprica od energije in tebe... Še ene vaje za naslednje ja, igre. Ja, in tebe dviguje in tudi druge igravci in kako to delajo, energija, kako se lotevajo teksta, kako menjajo ta hitra čustva, tako... Včasih že tako, pač ja, bom obrtniško, tako že vse, mislim, res, ja, res, veliko se nauči sploh iz komedije, no, tudi en drug komik je tudi potem pride kasneje notri igrati v Ja šefa in tudi z njim, tudi drugi komiki, ki so bili to noter, tudi Vid Valič je nastopil ja kot komik, mislim, komik Vid Valič je... Se je komik, da no, se ja, bati, ne, da se ga poznajo, zdaj ne, sem ne bil kot komik, no, ter ampak kot igralec, no, ja, ampak... Ja. Ne, drugače je pa Ranko Babič tudi dosti tako, prisotno. Tako, ja, no, Babič zdaj, kasneje pa... Ne vem, če pa... to razkrivamo, ampak... Ma, ne, jaz je Babič, je kralj, car ne legenda. Ne vem, to si ti rekel, nisem jaz, tako da... Kaj, da je car kralj legenda? Valda? Ne, to ja, to je, to ne je dvomno, ne, da pride kasneje, no. Prijetni možga, je kva, kot da ne smeš tega povedati. Ne vem. A so stavit za kakaj ali kaj? Kdo bo pa zdaj prišel? Ne vem, kaj sem podpisal, ker sem sam podpisal. A ja, dobro. Ne, to bo treba pa prebrati, ja, pogledati ne, intervju z Jožetom Rubežnika. Nič ja. Podpisovati, ker ti dajo tomu maski na hitar. Ja. Dej, no, mdi se, dej. Ne. Ne, tako da ja, to je bilo super. No, potem pa še druge castinge sem se pa prijavil, to v bistvu se lahko vsak prijavi. To ni nobena skrivnost. Pišete casting in se grete pofotkati, odigraš par akcij hitrih. Malo pokaži, koliko si jezen, koliko si vesel, koliko si žalosten, te pofotkajo. In potem, če imaš srečo, te kdaj pokličejo, da si ožem izboru. In potem si razočaran, ko te ne pokličejo nazaj. In potem jočeš in potem se spet razvezdriš in potem te spet pokličejo in potem te mogoče daj zberejo ali pa gre samo statirati. Tako da ja, je zanimivo, no, spoznaš veliko ljudi in je fajn. A slučajno zdaj že toliko pogrešaš te filmske deske, ne, odrske, kako se tem prav rekli, soj filmskih žarometov, a? Da bi šel ne. Tudi kdaj kaj postatirati? Pa ja, mislim, če imam čas veselje, mislim, se bi šel statirati. Stari, jaz tudi pogrešam in se prijavo ne statiranje, ker je šus adrenalina užila direkt to. Ne? Ja, mislim, veš kaj tako... Ta energy je res dober na setih. Energy je lahko ful dober na setih, ful fajn je, včasih je res ti to čakanje, sploh pri kakvem filmu, seriji, tako, da to traja. Ni tudi tistega nekega energija, biš kar je kamera, pa on tretni publike, tako, ne. Res včasih bolj pogrešam to, žive stvari, ki se dogajajo tu in zdaj, ne. Res odrske deske ali pa tako, ne. Včasih pri stand-upu tudi ni vse na odrskih deskah, je včasih mogoče sam men zabojnik, pa potem kar stojiš, ne. Tako da ja, se pol veseliš teh velikih nastopov, ko si res na odru in ko občutiš te deske, ja. Te deske so res zasvoljive. Tako da, ja. Tako da, the best. Najlepša hvala, Alen, da si si vzel čas. Ja, hvala teb, no. Mislim, da se ura bliža že, ta pravi. Ja. Tako da, prijetno je bilo zelo s tabo, ja, kot vedno. Ja, tudi s tabo. Itak se vidva jutr, mora biti gre jutr gobe nabirati. Ja, pevci, ne, ne vem. Antonu Pevcu, še enem kolegu komiku, ki so ga pozabili omeniti. Tudi to. Če ne, drugega gre pa četrtk na Rožnik. Drug teden pa že s kolegom neznanim Sašotom. Tako, spet na Rožnik. Tako, kjer probamo shujšati ta pirata, že ne 200 kg dolar. Ne, manj.
med dobrih 10, ampak je še prostora. Je še prostor. Je še prostor. V shrambah je še veliko. Odlično, tako odlično. Da, ja. Dajmo to skur do jeseni, ker pa prihaja spet nova sezona Sneman in ja. Valhale, tako da lahko ga vidite na Valhali, na Panču najprej, pa cel cajt na voju. Cel cajt na voju, ne? Ja, v zadjo. Ja, tam nekje za Juretom ali pa ostalimi igravci. Tako, in mu pošljete screenshot na Alen Masnak Instagram, ali tako. Pa še ti uporabljaš, ki si bil mlad. Facebook, Instagram. Aha, dobro. Največ sem pa na YouTube, ampak samo gledam ga, nisem na YouTube. No, danes boš pa tudi živo na YouTube. Tako, ja. Gude the best. Taster, hvala ti. Hvala tebi. Hvala, Matej. Čau. Pozdrav od Morvaldi. Čau. Čau.